Slovesno prireditev ob 160-letnici šolstva na Bučki in 30-letnici delovanja tamkajšnjega kulturnega društva so popestrili tudi bučenski ramplači in skupaj s folklorno skupino otrok iz podružnične šole navdušili zbrano občinstvo. Otroci iz folklorne skupine podružnične osnovne šole na Bučki so na dobro obiskani prireditvi dokazali, da niso vešči samo plesnih korakov.